Živijo, tukaj je Anže, poslušate oddajo Aparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. 20. epizoda Aparatusa je bila posneta 9. maja 2013 in sicer z Domnom Savičem, ki trenutno pri Outfit 7 pomaga pri razvoju aplikacij Talking Friends, sicer gre za človeka, ki je eden prvih začel blogati, veliko ve o internetu, predvsem je pa tudi soavtor portala edemokracija.si in njegovega bloga DL Files. V pogovoru pa o tem, kdo je Batman, o internetu, o tem, kdo veruje internet pri nas, o Facebook grujih, potem pa še o strojni in programski opremi. Preden se pogovor začne, pa še enkrat hvala vsem, ki ste dali podcastu oceno v iTunesih in vsem, ki boste to še naredili, ker nas še kršen poslušalec lahko najde. Sicer sem pa vedno vesel feedbacka, je to na Twitterju oziroma tudi na mailu anze@aparatus.si 2p. Evo, zdaj pa Domen. Da ena kopija obstaja. Da če vse zgori, ne boš imel večjih problemov kot to, da ne bo tam intervju obstajal. Ampak to je res. To je res, ampak vse je, malo pa pol saj to. Vsaj to. Če bi vse zgori, ne. Pa še na posnetku se bova začela drti. Fakt gori, pa šlo točno približam vedo, kdaj je šlo vse v trik. Pa bojo najne smrti immortalize. Tako. Hindenburg, the humanity, ali kaj se je undaril. Tako da, tako, zdaj že nimam. Kdo si in kaj počneš? A to že snimamo? Snimaš, to je to. Zdaj se je začel. Zdaj bom ta del not pustil za nalaž. Evo, zdaj povej. Ne, kaj počnem? Domen Savič, hotel sem reči, ker so vsi ful tako pridno odgovarjali, moje ime je Deniso 4 in delam 24 ur na dan, ali delam 24 ur, sem hotel reči, da sem Batman. Tako da bi bilo malo, da bi te malo zjebal, pa da bi malo tako te vrgel ven iz tira, ampak kaj počnem? Špilam Batmana, grem se reševanje sveta v kakršnikoli, kako se temu reče, varianti ga lahko rešujem in mislim, da bi se mogli iti vsi malo več Batmana v svojih življenjih, da bi bil svet pol ful lepši. Drugač pa, ne vem, sem komunikolog, delal sem kot, ne vem, zlagalec jogurtov v Leclercu, bil sem novinar, bil sem nek oglaševalc, bil sem nek pisec, bil sem vse. To je problem tega družboslovja, ki pa si vse. A veš, tako dohtari zelo malo drugih stvari delajo, ki dohtarijo in pač mi imamo pa vsega, pa ful je težko polo kvalificirati to. Kaj imaš pa uradno titulo? Uradno titulo? Ja. Kje? Ja, prvo na faksu, pa pološ na šihtu. Na faksu imam, kaj sem že univerzitetni diplomirani novinar. Aha. To pomeni, da sem vsaj 4 leta hodil na faks. Na jobu imam, kaj že vodja oddelka za vsebine oziroma director of content creation. Ful mi niso te nazivi. Ful mi je res najbolj mi je grozen, tako, ko gledam te Facebook guruje, pa ko si vsak, ker tako 5 ljudi v agenciji, pa ima vsak 4 nazive. In mi je tako pač, nimam tega kvadratkanja oziroma predalčkanja, ampak sej folk ve. Ja. Pa na Outfit 7 delaš, ne? V slovenski podružnici ekipa 2 DO. Ja, to so ljudje, ki so Talking Toma naredili. Tako, med drugim. Ja, ok, ampak s tem se je začelo, ne? Yes. Več ali manj. Okay. In kaj pa tam pomeni content creation? Ja, content je neka zadeva, ki v bistvu, ne, če smo prej govorili, da so ljudje tisti, ki ustvarjajo internet, je v bistvu content tisto, za kar hodimo na internet. Ne, content je načeloma, zakaj folk posluša Aparatus, zato ker se 2 človeka 1 uro pogovarjata. Ne, in content je zelo pomemben in je fino ga imeti pri vsakem produktu, oziroma je fino pri vsakem produktu, ki ga daš ven, pa tudi če dohtaraš ali pa če pač se greš neko komunikologijo, je fino osmisliti produkte oziroma jim dati nek content in pripeti nek content na to, zato da pač ljudje lažje to kupijo oziroma da dobijo zraven še eno zgodbo. Ne, zgodbe so tiste, ki so zelo pomembne, zgodbe so tiste, ki v bistvu zdaj, ko se med produkti recimo na tem tehničnem nivoju, zaradi tega, ker se je pocenila tehnološka proizvodnja oziroma so se pocenili stroji, je v bistvu ta intelektualni oziroma konceptualni del tisto, kar ločuje dobre produkte od recimo slabih ali pa brezveznih produktov. Ne? Ker vsak zna sedeti za mizo pa po mikrofonu nekoga nekaj spraševati.
znati je treba dobro vprašati oziroma znati je potem treba to zapakirati v eno vsebinsko smiselno zadevo, da potem to ljudje kupijo in da se v tem zabavajo in tako naprej. Pa zdaj s tabo hočem največ pač o netu govoriti, pa zdaj, ko si že pro vsebini, pa prej, ko si omenil, pač Facebook goruje, pa sem rekel, če bom s kom to govoril, lahko s tabo. Zakaj se je to začelo? Odkje so te ljudje? A veš, kaj mislim? Zato, jaz to sem že s parimi ljudmi v aparatu govoril. Ampak je tako, veš, imaš ljudi, ki pač prav delajo na internetu in imaš ta folk. In zdaj, zakaj? Se vem, da je tak, mogoče malo presplošen sprašujem, ampak res me zanima tako čist geneza, zakaj sploh, zato, ker Facebook tako pač funkcionira, da se taki ljudje naredijo? Ne, mislim, ja, tudi, no, moje mnenje je tako, da v bistvu to ni nič drugega kot en logičen produkt zgodovine, oziroma da se taki ljudje, recimo temu zdaj Facebook goruje, da smo jim rekli taki ljudje, pojavljajo v bistvu v vseh teh obdobjih in pridejo takrat zraven, ko se, tako kot smo že prej pogruntali, ko se tehnologija poceni, da to lahko dela vsak, oziroma ko ni več tehnologija tista, ki dela razliko med tistimi, ki znajo, pa tistimi, ki ne. V smislu, da, ne vem, včasih je bilo oblikovanje ali pa recimo, ne vem, to načrtovanje arhitekture in te zadeve je bilo ful bolj zafrknen zaradi tega, ker je AutoCAD stal gaziljen biljon dolarjev, ker je bil Photoshop gaziljen biljon in so prišli v bistvu zraven najprej tisti, ki so imeli ful denarja, zato ker so si sploh lahko orodja kupili. Ne. Ni nujno, da so znali ta orodja pametno uporabljati, ampak pač imeli so jih. Ne. In potem, ker so jih imeli, so bili avtomatično boljši od tistih, ki jih niso imeli. Ne. Zdaj, ker se tehnologija poceni, ker imaš, ne vem, če greva zdaj na internet, na open source tehnologijo oziroma na tehnologijo, ki je v bistvu pod narekovaji brezplačna, pride v bistvu ful zraven enih novih akterjev, ne, ker rečejo, olej, mi imamo tudi to tehnologijo, ne, mi bomo tudi tle neki frajarili. Ne. In potem se tle vidi pač, da razlike med tistimi, ki imajo tehnologijo in razlike med tistimi, ki imajo tehnologijo in ki jo znajo še uporabljati. Ne. Problem, oziroma zakaj imaš te Facebook guruje, oziroma vse to se zdaj po moje že malo ukinja, no. Ampak zakaj so prišli, je bilo ravno zaradi tega, ker si imel na eni strani pač to tehnologijo, ki je bila kao nedosegljiva do pred kratkim, in na drugi strani si imel stranke, ki so bile pripravljene to kupiti oziroma ki so bile pripravljene za to, da denar. In tle je v bistvu vsa magija tega. Ne? Če imaš ti nekoga, ki je pripravljen nekaj plačati, je čisto vsem, kaj delaš. Če ti bo to plačal, je to fajn. Ne? Zate vsaj. Ja, sem pa si slab človek, a veš? Slab človek, to je čisto odvisno. Mislim, to bi mogoče mogel s temi Facebook majstri narediti intervju in jih vprašati, pač, kako si oni to predstavljajo. Ne? Ker imaš recimo ljudi, ki čisto verjamejo in to je čisto legitimna vera, ne? Da delajo prav in da delajo fajn in da ni nič narobe in da je vse super fajn. Ne? Dvomam, da so kakšni taki, ki vejo, da ne delajo prav oziroma da od ljudi sam denar lupijo, pa da to še kar naprej delajo oziroma da ne vem, lahko spijo. No. Pa si v bistvu optimist. Jaz sem zmeri optimist. Kaj češ biti drugega kot optimist? Se je že dost svet grozen brez tega, da še ti tam jamraš pa zavijaš z očmi pa govoriš, koliko je vse grozen. No, zdaj pa, ko si rekel, pač, da je tehnologija ratala dost pocena, mislim, da je lahko praktično vsak uporablja. Pa gre malo tle naveževa na e-demokracijo, pač vseh njenih oblikah, ki obstajajo. Zdaj, kako ti razumeš ta pojem? Zdaj, to je mislim, glik, zdaj imam eno tako, vsake tok cajta se tako pogledam v špegu in vidim, da sem malo zrastel, oziroma da ne tako, ko se ženske gledajo, da jim joške rastejo, tako se jaz pogledam in vidim, da mi je poleg vampa zrastel še nekaj v glav. In jaz vidim, da v bistvu je ta največji problem pri demokraciji to, da je bil to v začetku produkt, ki so ga zapakirali, spet ta zgodba, ne, ki so ga zapakirali zgodbo, da je to tehnološki izziv. In da v bistvu imaš na strani politike in na strani ljudi in na strani demosa in vseh teh ostalih socioloških pojmov iz Hralambusa, da je v bistvu največji problem to, da telefon ni dosti pameten, da bi to odfural. Ne, da telefon ni dosti pameten za e-volitve, da računalnik ni dosti pameten za, ne vem, e-participacijo in da je v bistvu samo na Appleu, da on to pogrunta nek app in smo ga zmagali. Ne. In je ful žalostno, ker so spet, ko že govoriva o teh Facebook guruji, to prvi izkoristili ta tehnična podjetja, ki so ponujali neke storitve na področju e-demokracije, ne, in so ponujali neke softvere za e-posvetovanje,
pa software za e-volitve, pa software za ono pa tretje in se noben ni vprašal, a to res ljudje rabijo oziroma bomo s tem res pri ljudeh naredili nek kvalitativen premik oziroma bodo življenja boljša zaradi vse teh tehnologije. Ne? Izkazali se je vsaj do zdaj, da ni čistko oziroma da življenja so še zmeri slaba ali pa glih tok dobra kot prej, sam nekdo je ful zaslužil z retainerji za vzdrževanje, ne vem, predlagam vladi.si in ostalih portalov. Ne? In imam zdaj v bistvu tako resno vprašanje in ga v bistvu probam tako vsake toliko cajta malo ven spraviti oziroma podebatirati z ljudmi, ne? Da kaj zdaj, ne? Da kaj je res v bistvu, ne? Kaj je e-demokracija. Ne? A veš, gledaš, ne vem, FDV učbenike in piše, e-demokracija je uporaba informacijske tehnologije za povečanje participacije v političnem življenju. Ne? In je problem v tem, ker, v redu, za povečanje participacije, ne? To predpostavljaš pol, da imaš ti ljudi, ki bi radi participirali, ki so ful za to, ki imajo ful razčiščene pojme, ampak da fakt živijo tam v eni vasi z hribom oziroma z 3 gorami in 5 vodami in da ne morajo prijeti dosti hitro v Ljubljano, ker se nekaj odloča. Ne? To ni res. Ne? To, mislim, če gledaš demonstracije, koliko ljudi je takrat na ulici, ne vidiš, da ni problem prijeti v Ljubljano takrat, ker se nekaj zgodi. Ne? Problem je bolj, in spet sva zdaj pri zgodbi, ne? Kako politično, in to je mogoče moj odgovor na to, kaj bi bila e-demokracija, no? Kako z internetom politiko zapakirati v eno zgodbo, ki bo ljudem razumljiva. Ki bo ljudem razumljiva v tem smislu, da bo rekel, to je pa nekaj, kar mene zadeva, oziroma ta problematika, o kateri se zdaj razpravlja, pa bilo kje, ali je na internetu, ali je sam v parlamentu, ali je bilo kje, pustimo medij, ta problematika mene osebno zadeva in zaradi tega, ker mene osebno zadeva, se bom jaz osebno vpletel v to zadevo. In dokler nimaš tega, oziroma dokler ta zgodba ni na tak način zapakirana, da je individualno ciljena na čisto vsakega posameznika posebej, ti nobena tehnologija, ti noben forum, ti nobena, ne vem, open source rešitev, ti nobena, ne vem, nič ti ne more pomagati, zato ker ljudje bodo rekli, ali pa kaj ima to veze z mano, to je brez veze. Dajte mi kontekst ali pa pejte nekam drugam, zato ker imam dosti drugih stvari. Ja, pa v bistvu e-demokracija čaka na to, da bo folk hotel imeti e-demokracijo. Mislim, seveda, e-demokracija in odzmeri, pa tudi demokracija čaka na ljudi. Čaka na ljudi. Zato sem hotel reči, da mogoče, da tako sem dobil feeling, da si v bistvu tega mnenja, da demokracija ima svoje probleme. Ja, seveda. Mislim, čaka na ljudi, ki bodo zainteresirani oziroma ki bodo rekli, lej, jaz sem del tega sociopolitološkega kozmosa in jaz se bom zdaj angažiral. In potem, ko se pa enkrat angažiraš, je pa čisto vse. Imaš Nokio, imaš iPhone, imaš Samsunga, imaš nič, imaš, ne vem, živiš ne vem kje, živiš ne vem čist zraven parlamenta, ker se boš enkrat angažiral, ker boš imel enkrat idejo, da je to pa nekaj, za kar se splača vršiti energijo in mogoče še kakšen cash in to, pol je čisto vse. In je e-demokracija čisto relevantna, zato ker če ne bo e-demokracija, oziroma če ne bomo po internetu mogli nekaj narediti, bomo pa po telefonu. Če ne bomo po telefonu, bomo pa peš. Če ne bomo pa peš, bomo pa ne vem s čim. Ne? Tako da je ful je zanimiv, no? In v bistvu jaz tako, se pravim, ta glih, ne vem, e-demokracijo portal sva začela z Barbaro, ona je v bistvu brain trust cele operacije, sva začela furati tam leta 2004-2005 in takrat je bilo ful zanimivo glih ta tehnodeterminizem tega področja, ne, če zdaj imamo tehnologijo, zdaj treba ful tehnologijo razviti, ljudje čakajo, so lačni tehnoloških teh produktov, dajmo jim produkte, ne, in pa vidiš v bistvu tam 2008, 2009, 2010, pa vidiš, da je šlo to vse tako nekam pod vodo, ne, da zaradi krize je zmanjkalo denarja za razvijati produkte, ker je zmanjkalo denarja za razvijati produkte, so firme rekle, tle se ne splača več viseti na teh joškah in bomo šli nekam drugam, ne. Ljudje so bili pa isti, kot leta 2005, ko so bili vsi napaljeni, ne, vsi so neki hoteli oziroma so bili eni angažirani, eni ne, ampak se ni nič spremenili, ne. Tako da, kaj bo zdaj naprej, res dobro vprašanje, ne vem odgovora. Fajn bi bilo videti, no, oziroma mene res zanima, kaj se bo zgodilo, zaradi tega, ker ni... E-demokracija je malo zgubila kompas, pa ne zato, ker bi se ljudje ali pa ker bi se politika toliko spremenila, ampak ravno kontra, ker se ni nič na tem področju spremenili. Ker je še zmeraj vse isto. In je čisto vse eno, to delaš z EM ali z IM ali s kakšno drugo črko. No, te pa peva še malo širš, pa greja pač na internet, ta zadnji blog post, ki si ga imel, ne? Kdo pri nas varuje internet, ne? Ja. Kar je bilo sklepam na Who Watches the Watchmen, ne? Ja, nekaj tazga. Ja. No, dej, bomo samo razložiti to tezo. Ja, moja teza je, da sploh v Sloveniji, da imamo problem
tega in izhajam v bistvu iz tega kejsa akta sporazuma oziroma dogajanja, ki se je zgodil okrog akta sporazuma. Moja teza je, da imamo na eni strani preveč ali pa v oklepaju pa da je reč sam več akterjev, ki se ukvarjajo z nekimi segmenti interneta, ne vem, informacijski pooblaščenec, SafeSC, Arnes, Sicer, Register.si, ne vem, na vse zadnje tudi, ne vem, notranje ministrstvo, vojska, tretje, ampak da noben, oziroma vsi imajo tako en vrtiček. Ne, in okopavajo ti vrtiček, vmes je pa plevel, ki raste pač po ograjah med temi vrtički. Kaj je ta plevel? Plevel je recimo, ne vem, ena največjih ali pa najbolj problematičnih, po mojem mnenju, plevelov je ta korpo vpliv na internet, oziroma pritisk različnih poslovnih entitet, ne vem, koncernov, podjetij, založb in tretje, da bi one rade ta vrtiček malo drugače narisale, kot je bil do zdaj. Problem je to zaradi tega, ker nimajo enega kontraakterja oziroma ker nimajo enega sogovornika na drugi strani, ne? Zato ker vsi sogovorniki, ki so do zdaj na internetu oziroma ki se zdaj ukvarjajo z internetom, pogledajo v spisek in rečejo, ne vem, informacijski pooblaščenec reče, ok, mi se bomo ukvarjali samo z osebnimi podatki, pa z varovanjem zasebnosti, pa v bistvu s temi bolj pravnimi pojmi. Ne? Sicer oziroma Arnes reče, ok, mi se bomo bolj ukvarjali s temi tehničnimi zadevami oziroma to, če boste hoteli kakšne, ne vem, serverje, pa v bistvu tehnologija, pa v bistvu mogoče malo varovanje zasebnosti. Tle se ima ta zelo rada in to je v bistvu prav, da je neka ljubezen med Arnesom oziroma med tehnologiji in pravniki. Vmes je pa, veš, avtorske pravice na internetu, komu bo šel? Greš sicer lahko na urad za intelektualno lastnino, ampak tam saj smo videli parakti, kaj so naredili, pa česa ne. Greš lahko, ne vem, do nekih pravnikov, pa tam imaš sicer neke pravnike, ki se ukvarjajo s tem, ne vem, Maja Jančič Bogataj, Jaka Repanšek, ampak je to spet tako, ni to ne tak, da bi rekel, ne pokliči 113, ko začne goreti. In moja ideja je bila, in jo imam še zmeri v glavi, pa zdaj so me malo zafrknili, ker sem dobil službo na ekipi 2 in imam full dela, ampak je bila v tem, da se razvije en tak, tam sem dal sliko Masters of the Universe, da se razvije en tak konzorcij nekih različnih akterjev z eno močno koordinacijsko osebnostjo v sredine, ki bi to povezval in bi v bistvu delegiral in nadziral te zadeve, ki bi jih potem zdelegiral posameznikom, bi rekel, ok, jaz mislim, da je to bolj za Arnes, jaz mislim, da je to bolj za ne vem, informacijskega pooblaščenca in tako naprej. A to pač iz državne strani ali ne? Mislim, ful je hecen, tako recimo, ko gledaš po Evropi ali pa gledaš to po svetu, ful je recimo vloga nevladnih organizacij v različnih evropskih, pa tudi svetovnih državah je ful različna. Tako imaš, ne vem, Francijo, Anglijo, ne vem, tudi Ameriko, ne vem, Rusijo, ta vzhodni blok, imajo čist drugačen predznak, imajo NGO-ji, kot recimo, ne vem, v Italiji, v Avstriji, pa recimo pri nas pa na Balkanu. Ne. Pri nas je tako, pa to se bo zelo grdo slišalo, ampak tako, bodimo fair, če hočeš neki, grdo se bo slišalo, če hočeš neki zafrkant, pol reče enemu NGO-ju, naj to spedena. Zaradi tega, ker imajo res je grdo, ampak tako, kar sem videl tudi sam po teh izkušnjah je, da imaš NGO-je v Sloveniji, da se ful preveč, mislim, se morajo, ker če ne crknejo, ampak da se ful preveč ukvarjajo s tem, od kje bodo dobili denar, ker pomeni, da so ful preveč vezani na državo, ker pomeni, da jim država v bistvu z razpisi, s temami, ki jih razpisuje na projektih, koordinira delovanje. In, veš, če država noče, da se pač mi ukvarjamo, mislim, noče, to je zdaj spet conspiracy theory, pa nisem fan teh takih pristopov, ampak tako, če država noče pač, da bi se zdaj ukvarjali z neko z internet neutrality, pač ne bo razpisala projektov na internet neutrality in noben ne bo tega furov, zato ker bodo vsi rekli, ne moramo tega delati, zato ker ne bomo dobili nič nazaj. Vem, pri nas niti nimaš privatnega sektorja, ki bi to pokril, Vse druge države isto delajo, vse tudi ne, da je conspiracy theory, ampak tam, veš, v eni Franciji pa Ameriki sploh, če tam neki nadobijo nekega granta, federal granta, pa da, ne vem, neka firma denar, zato tam imaš tudi neko sloj srednjih firm, ki lahko kaj financirajo. To je res. Kaj? Ja, to se strinjam. Pa 4 štadije. To se strinjam. Lahko bi, fajn bi bilo, da bi tudi ta zasebni oziroma privatni sektor odigral eno vlogo, je pa tle spet problem, da pač je pa privatni sektor načeloma vključen ravno v te lobistične, ki skušajo preurediti ta vrt. Ja, se to, In je pol v bistvu ta problem, ki ga imaš pri Ameriki, ker čez ena vrata pošilja v isto državo relief
relief funde oziroma relief dolarje, na drugi strani pa dobavlja orožje za isti relief oziroma spet sekundno zamudo. Ko mi čakam Sirijo, tako da. Ja. A veš, ampak bi bilo fajn nekaj narediti oziroma bi bilo fajn, da bi se neki posamezniki, a veš, e-demokracija.si, kako je to ratal, pač mi dva sva tam nekaj dne sva se, ne vem, z Barbaro sprehajala po ne vem kje, ona je bila takrat na FDV-ju del nekih projektov, ki jih je MIT, mislim, da takrat financiral oziroma sooblikoval s FDV-jem in so pač MIT ukinali in je zmanjkalo sredstvo in je FDV rekel, ok, ne bomo se šli več teh projektov, moramo zdaj redefinirati, zato da bomo dobili cash, znana zgodba. In potem je bilo njej to tako všeč, oziroma je bila ona pa čist napaljena, to in je pol tudi diplomirala iz te teme e-demokracija v slovenskih občinah in rekla, nekaj bo treba, dajmo nekaj delati, zakaj, why should money be an issue, ne? In pa sem rekel, no pa dejva mi dva skupaj nekaj narediti, itak sva zdaj, ne vem, takrat sva, mislim, da že 1 let pa pol, 2 leti skupaj, dejva mi dva nekaj narediti, pa dejva furat, pa da vidimo, kam nas bo to pripeljalo, ne? In sva odprla nek blog na WordPress, ki je najboljša platforma ever, platformi, in sva začela furati in sva najprej v bistvu delala ravno to, da sva rekla, ok, problem v Sloveniji je to, da nimaš enega nexusa, kjer bi se zbirale te informacije o tej demokraciji. Se pravi, pri nas se zaenkrat ne dogaja dost, ampak mogoče bomo s tem, ko bomo dobre prakse iz tujine zbirali na enem mestu, spodbudili ljudi, da bodo mogoče začeli razmišljati o teh zadevah. No in je pol zadeva rasla in smo pol naredili še 1, 2, 3 take stranske projekte, začeli smo furati, ne vem, te intervjuje ob takih o določenih vročih temah, ne vem, v Akta kampanja smo jo v bistvu takrat tako pušnali v malo bolj javno sfero in zdaj to furamo in ne dobivamo od nobenega keša, v bistvu je zadeva toliko, ko imava časa, toliko ga investirava, toliko, ko imava denarja, pa če en del ga investirava v to in pač furava in tako po eni strani nisem zadovoljen s tem, zato ker bi lahko, oziroma kaj bi vse naredil, če bi imel čas pa denar pa energijo, ne? In po drugi strani si rečem, je pa dobro, saj boljš to, kot nič, oziroma je pa fajn vsem delati nekaj na tem področju, že sam zaradi tega, da potem se malo ponavljam, ko pride Akta, ne da veš malo začeti bobnati, oziroma da te ljudje poznajo in da ni treba v bistvu od začetka odvijati neke klopke. Ne, z nule, ne. No, zdaj pa še povežva, pač ta internet, pa tiska si prejel, da je šla tehnologija predvsem, pa si že parkrat open source omenil, no? Yeah. Pa bi sam tle malo se ostavil. Vsako leto bo leto Linuxa, ne? To je itak vedno res. Zdaj, pa kje ti padeš, kam ti padeš, kar se open source tiče, pa proprietary zadev. Pa zdaj v celi tej župi interneta kot tazga za uporabnike, pa pol demokracije, pa zadeve, ki se za državo delajo, pa a veš. Mislim tako, to je še ena stvar, ki se gledam v špegu in so mi izrastli hudi joški. Jaz mislim, da je tehnologija čist trivialna in je brez veze. In se s tehnologijo in programsko opremo in s temi zadevami tako na dolgi rok sploh ne splača ukvarjati. Tako, če dela in dokler dela, don't touch it oziroma uporabi, polka ne dela, pet naprej iskati. Hvala Bogu, da imamo 2 modela oziroma da je več modelov razvoja te tehnologije, zato da imaš ti kot uporabnik, ki ga nekaj zanima oziroma ki bi rad naredil nek preboj oziroma ki bi rad naredil neko spremembo, da imaš pač večjo svobodo izbire. Ker se pa tako, kaj je boljš, kaj je tehnologija, kaj bi mogli vsi uporabljati, jaz sem to nehal, ne vem kjerega leta, ker sem takrat bil fanatik, ki je govoril, da bi mogli vsi blogati in da bodo blogi rešili svet. Ja, to je dobri stari časi. Tako, in da zakaj pa vi ne blogate in to je pa, ne. In sem pol v bistvu ugotovil, da sploh ni, da res tehnologija nima nobene veze in da je važen je koncept, s katerim greš iskati tehnologijo. Da če delaš kontra, da če iščeš Boga v mašini oziroma da če iščeš v bistvu smisel ali pa idejo v tehnologiji, pol prideš nazaj na te Facebook majstre, ki v bistvu najdejo orodje in potem gruntajo, kako s tem orodjem čim bolj zaslužiti. Ti moraš imeti najprej idejo, pa koncept, pa razdelano proceduro, kaj bi rad sploh naredil in potem rečeš, ok, tle je zdaj ideja oziroma tle imamo zdaj blueprint, zdaj pa pojmo iskati, s čim bomo to najlažje naredili. In ful hitrej najdeš in ful se ti je treba manj ukvarjati s tehnologijo in produkt oziroma končen rezultat je ful boljši. Okay, kaj pa pol čist, da gre čist tako zelo v meso te tehnologije, ne? Kaj pa pol znanje ljudi, ne? A veš,
resmo, da en razdela en koncept. Zdaj bom pa jaz nekaj najdu, ne? In pol bo ta zadeva zame delala, ker jaz imam dober koncept in bo to funkcioniralo. Ne? Zdaj, koliko misliš, da je še zmeraj tega prepada, tudi v zdaj tej generaciji? Jaz sem en pristaš miselnosti, ki pravi, da tudi ljudje, ki so bili rojeni po letu 90, tudi ne znajo boljši. Jaz sem 83 let. Okay. Ampak hočem reči, da tudi ljudje, ki živijo z računalniki že celo življenje, jih ne znajo uporabljati dosti boljši. Ampak ne, to me zanima. Zanima me, kaj pol pomeni sama, čisto koliko znajo ljudje to delati, da pol, ker tudi že razdela koncept, da bo nekaj sebe ustreznega najdel. Ja. Ker jaz mislim, da je to največja prepreka pri temu in pol pri demokraciji. Ti si pol ta tehnofil. Se pravi, da ljudje imajo full idej, pa je problem samo to, da ne najdejo. Ne pravim, da imajo full idej. Jaz sem pravim, da mogoče imajo kakšne ideje, pa je tehnologija še zmeraj dost nedostopna. Ne vem, se zato pa vprašam. Jaz tako ne vem, kdo je to rekel, enemu bom zdaj spisal citat. Najboljša tehnologija je una, ki je ne opaziš, ki je seamless, ki je ni. Ki nimaš v bistvu, ki se sploh ne ukvarjaš s tehnologijo, ampak se fokusiraš samo na idejo. Ampak koliko je take tehnologije zdaj? Se to me zanima. Po moje ful, mislim, tehnologijo imamo preveč, stari. Ja, ampak take, ki je seamless. Jaz govorim o take, ki je seamless. Mislim, če gledaš te produkte oziroma potrebe človeka, oziroma produkte, ki zadovoljujejo potrebe človeka, tehnološko gledano, vidiš, da v bistvu je vse je isto že full dog cajta in da v bistvu nove tehnologije bi mogle gledati na to, kako se bodo čim bolj približali userju oziroma kako bodo čim bolj enostavno ali pa čim hitrej oponašale neke full stare mehanizme zadovoljevanja potreb in da ne bodo izumljale nekih novih potreb oziroma da se ne bo mogel user nečesa novega prevadati oziroma imeti čist nek drug okvir, kot ga je imel do zdaj. Ker če gledaš, ne vem, če bereš tudi te stare knjige, ne vem, McLuhan recimo, on mi je ta Understanding Media, to je Biblija. In bereš tisti in vidiš, da je tip, ne vem, kdaj je bil po drugi svetovni, meni se zdi, 45 ali nekaj, tam nekje, ne me za letnice, ker sem že star, pa imam to vse v tehnologiji napisano, da se ni treba učiti na pamet, ampak vidiš, da je tip že tam zdefiniral internet in gadgete in consumer-wise, kako se bodo zadeve čim bolj odvijale in kako bo tehnologija postajala vedno bolj trivialna in brezvezna oziroma irelevantna. In tisti, ki se ukvarjajo v bistvu bolj s tehnologijo kot z idejami, pol vidiš, da pride ven eno zelo tako kilavo dete. Da pol v bistvu vidiš eno idejo, ki ful hudo uporablja tehnologijo oziroma v nulo naštudira eno tehnologijo, ampak produkt ni pa ničemur podoben oziroma je brezvezen. Ful dobre take izhodišča mi daješ. Pa že gledam ljudi, ki se ukvarjajo v Sloveniji z idejami in tehnologijami. Kakšen dober segway, Kiberpipa, Yes. Zdaj, kar se tam dogaja. Jaz tukaj moram že spet priznati moja pristranskost, ker sem pač rešil, kakorkoli obrneš. Ampak koliko je Kiberpipa res pač važna? Pa puzdaj v kakšni obliki je, kaj bi lahko naredil. Ampak da to obstaja, da tam v metropolu se 2-krat na teden neki ljudje dobijo, pa neki zvejo, koliko je to pri nas vredno? Tep. No, da vidimo, koliko zdaj pošteno. Mislim, ne, se strinjam. Kiberpipa ni sploh v tej zadnji fazi svoji ni v bistvu to, ker ni v bistvu maksimum od tega, kar bi bilo za pričakovati. In tudi, ne vem, ostali, recimo, ne vem, Kibla, Ljudmila, Pina in vsi ostali centri, te MMC-jevski in ostali, recimo tudi posamezniki, ki se s tem ukvarjajo, valjda ne dajejo v to svojega maksimuma, kar je po eni strani logično, zato ker od nečesa moraš živeti, po drugi strani nimamo vsi toliko časa oziroma je časa vedno manj. Ampak meni se zdi Kiberpipa in Kibla in vsi ostali pomembna zaradi tega, ker je predstavljala recimo malo paralele z demokracija.si, en nexus oziroma eno fokus točko, da si vsaj vedel približno v katero stran gledati. In seveda ni bila to odgovor, tako kot ne vem, faks ni odgovor na vsa vprašanja, ampak imaš v bistvu eno kazalo, en pointer si pa imel. In je problem v tem, ker so te pointerji zelo pomembni zaradi tega, ker omogočajo različnim profilom, da se pač na nekem neutralnem področju srečajo, spijejo kakšno pijačo, se o čem pogovarjajo in potem lahko nekaj iz tega rata.
Ne, jaz si ne predstavljam, da bi hodil po Ljubljani, ne vem, z nekim billboardom I love technology, do you love technology tu, ne? A veš, ker je drugače zelo težko, a veš, kje boš kako boš, ne, kaj, na internetu, na Twitteru, na Ircu, a veš, kje dobivaš take ljudi, oziroma kje se pa lahko taki ljudje še srečujejo. Ne, pa pustimo zdaj, firme pa so pol konkurence, pa hodijo na piknike samo zato, da si kradejo ideje, ampak da imaš v bistvu seveda, a veš, to je... Tako dol sem videl, da bo že spet na piknik. Dobro, pa ne konkretno to, ampak tako mi je včasih je malo hecen, ker se tako, veš, ker se kakšne firme srečajo, pa kakšne so frendi, pa si, zaupajo, pa se razumejo, pa se tako lahko normalno pogovarjaš, ne, kakšni so pa tako, ja, meni gre ful dobro, kaj pa tebi, ja, meni gre tudi ful dobro, vsem gre ful dobro, ne. Ampak je v bistvu, je problema, veš, da imaš eno tako središče oziroma eno fokus točko, da se dobiš, da se kaj pogovarjaš, da te ne gledajo vsi čuden, a veš, probi matki razložiti, kaj delaš. Ne? Ja. A veš, ne, mama, jaz sem zdaj tle v firmi, ki delajo, oziroma v tej skupini, ki delajo pač te govoreče mačke in to ful ljudi, ful je denarja v tem in mat zdravnik. Probi to razložiti zdravniku, ali pa fotor, ki je magister kemije, probi to kemiko razložiti. A veš, in je tako fajn, da imaš nek tak sense of community, no, oziroma nek sense of tega, da imamo neko skupno točko, da smo v bistvu, da jih veš, kje srečati, no, oziroma da imaš en tak fokus, no. To. Se pa strinjam, da valjda bi bilo lahko še ful boljš, bi imel lahko še ful več stvari, ampak ne čez denar in ostale zadeve. Kaj pa zdaj pač te šovci, ki so se zdaj lotili vsega svašta, pa še malo zdraven. Veš, ker to je tak meni tipičen, tam, ki si rekel, ne, pa zdaj conspiracy theory, gora pa dol, ne. Kaj pa imaš en folk, ki tega več ali manj noče, mislim, jih bojo priselili, ali whatever, je zdaj to randna varianta, ne. Ampak hočem reči, veš, to se, jaz smo kiberpi, pa gre zdaj res sam kiberpi, današla na vse ostalo, so tudi ostali po eni strani, veš, vsi obstajajo na nek posredno prek državne pomoči, ne. Ja. A veš, tako da prej je država imela posluh za te zadeve, ne, a kaj, zdaj kaj pa pač kriza ga pa nima več, ne. Ja, seveda. Država je pač razpisovala neke projekte v skladu z neko projektno dokumentacijo, ki je bila iz Evropske unije. Se to je ista fora, recimo, ne vem, pri demokraciji imaš lestvico e-participatornosti, ne, kjer v bistvu rangirajo države na to, koliko se v bistvu ukvarjajo z nekimi projekti, ki omogočajo približevanje politike ljudem oziroma vključevanje ljudi v politične procese, ne. In to se mislim, da enkrat na 2 ali na 3 leta se mer. Ampak je ful hecno, veš, ker tis let, ki se mer, ne, tis let je ful enih projektov in ful se enega denarja meče in ful je vse se dogaja in brizga in šprica od e-participacije, pa gre ta projekt mim in pomaš čričke naslednje 3 leta. Ne? In pa še une projekte, ki so jih furali v tistem čričkastem letu oziroma brizgajočem letu, pol v bistvu kar pozabijo in jih ne uporabljajo. Ne? In pri teh NGO-jih, ne, oziroma pri teh nekih šovskih projektih se mi zdi podobna fora. Ne? Veš, da dokler ne kura nese zlata jajca, je cool, ne? Pa kaj ne nese, bomo pa chicken McNuggetse naredili. Ne? Ja. In je tudi ena ideja, veš, zakaj pa ne? Ker zdaj imaš v bistvu na drugi strani, ker smo omenili privatni sektor, ne? Privatni sektor bi se mogel načeloma tudi zavedati, da so soodgovorni za produkcijo nekega kadra. In da če bodo oni, ne vem, mogoče, ker smo zdaj tako popularni s temi davki, pa z 10%, pa z DDV-jem, pa ne vem kaj, mogoče bi imeli tudi nek davk na razvoj, ne, kjer bi se firme zmenile in bi rekle, ok, lej, bomo ustanovile skupaj neko zadevo, nek pool za kadre pobirati in jih bomo tam noter, ne vem, pumpali oziroma in bomo tam noter omogočali, tako kot imaš te, recimo, ne vem, kaj zdaj Telekom začel, te startup hiše, pa to naprej, ne, ampak da bi bilo to tako, da ne bi bil sam, da ne bi bila to ena firma ali Telekom, ampak da bi bilo to res tako univerzalno, da bi se čutil, ne. Pa kako se lahko pri nas zgodi? Pri nas je to dejansko Telekom zdaj naredil, pa že z tega hočejo prodati, pa tudi ne gre najboljši, če to vidiš človeštvo. Veš, kako reči, kako to pri nas funkcionira? Veš, nekaj, če bi mi v Franciji sedela, bi se lahko to pogovarjala, mogoče sklepam. Ne, pa se imaš ljudje, Vuk je imel ful dobro, Cosič, ne Vuk, Jonas je imel ful dobro, ker so ga spraševali, pa kako boš to naredil, pa ljudje, pa uno, pa tretje, ne, in pol je Jonas rekel, ja, ljudje tudi umrejo včasih. Ne, oziroma starejše generacije bodo odmrle, počakajmo. Ne. In jaz imam to idejo, da se bo enkrat zgodilo to, da se bo toliko ene rotacije ljudi in tega mindseta zgodilo, da bodo pač, mislim, mi dva, ne, pa naši zanamci, če jih bomo imeli, bodo imeli ziher čist drug
koncept oziroma bodo imeli čisto drugo percepcijo ekonomije in razvoja in tega, kot so ga imeli recimo za namci oziroma naši fotri pa naši tetki. Ne? Jaz mislim, da se bo to zgodilo, ker če ne drugega, bodo po moje tisti, ki bi hoteli nekaj delati, pa zaradi nekih razlogov, ki nimajo veze z njimi, tega ne morejo delati, bodo po moje popenali in bodo rekli, ja, fuck, ok, bom pa jaz naredil, če noben drug ne zna, ne more, noče, whatever, bom pa jaz tist. In po moje se bo to zgodilo na večjih mestih hkrati ali pa zelo majhnim časovnim zamikom in se bodo te ljudje povezali in bo to pač začeli špricati. Ker drugač pa imamo te železnice, pa že sam ta političen diskurs, veš, ta zadnji vlak je odpeljal, tako kakšen vlak, lahko prosim, ne vem, neki z internetom, zaseden je bil zadnji IP na tem produktu, ali pa, da imamo, a veš, da se vokabular tudi posodob, zaradi tega, ker se iz jezika ful velik vid, kako ljudje razmišljajo, oziroma kako, pa to je zdaj spet moja taka malo priljubljena tema na faksu, kultura jezika, ne, da vidiš, kako ljudje razmišljajo oziroma v kakšnih okvirih živijo. Ne, in kako razumejo določene koncepte, ki nimajo veze v bistvu z jezikom, ne, oziroma z jezikom, ki ga izražajo, ne, da sem ful za filozofiral, ampak so v bistvu, ne, recimo ena taka najbolj banalna, oziroma tako, ker izmeri se pol ful režiš, ne, izrazi slovenski za seks, ne, za spolni odnos. Ja. Ne, pa če ti če ti 10 izrazov, ki ti pade na pamet za seks ali pa za neko seksualno objektivizacijo, ne, genau od 10 jih je 9 z nekim kmetijstvom povezanih. A veš, pa z nekimi živalmi, pa z nekim ne vem, nabadanjem, pa rukanjem, pa uno, pa tretje. Ne, in tle vidiš, da come on, mislim, dajmo prideti ven iz te, Matije Gubca in dajmo probati kakšno bolj tako moderno stvar. Koliko pa pri teh procesih pol pomeni internet? A vse pomeni, ali kva še? A veš, temu, da mi zvemo malo več, pa mogoče se ta korak naprej. Internet je ena tehnologija, ki je v bistvu prerasla tehnološki okvir in je zdaj nek sociološki pojem in je v bistvu fajn zaradi tega, ker redefinira že čist una osnova, tako HTML in hiperlinki, redefinirajo v bistvu način produkcije vsebine oziroma produkcije nekih artefaktov. Ne, če gledaš recimo, ne vem, da si mogel včasih knjigo brati od prve do zadnje strani in da no fucking way, da si ti iz ene knjige prišel kar v eno drugo knjigo, ne, to je internet. Ne, da ti vidiš, da imaš v bistvu, ne vem, pa dobro, to je zdaj dvoresni meč, da ti v bistvu lahko s pomočjo neke filter bubble tehnologije si sprojeciraš oziroma si ustvariš svojo realnost brez tega, da bi hodil oziroma brez tega, da bi se mogel ful neki angažirati in hoditi okoli in kupovati različne cajtinge in poslušati različne ljudi, ampak to dejansko delaš iz priljubljen izraz naslanjača. Je to en tak mentalni preskok, ki v bistvu dokazuje oziroma ki v bistvu ljudem govori, lej, stvari so možne tudi čist drugač, kot smo jih do zdaj delali. Že sam to, da imaš... že sam koncept interneta. A veš, že sam, mislim, pa vse skupaj, ne vem, digitalno oziroma to reverzibilno, ne vem, undo funkcija. Ne? Zdaj sem bil na tej grozni razstavi od Da Vincija, ne, in tam je ta Mona Lisa in tam je pol pač Mona Lisa pofotkana oziroma restaurirana in pol razlagajo, da je tam vrgu ne vem, leta ne vem kjerga, je en vrgu kamen v to sliko in je tam en flek. Na sliki zdaj od kamna, pa da imaš tam je en polil neko barvo po Mona Lisi in je zdaj tam flek in no fucking way, da lahko karkoli naredijo, zato ker če se bo en tega dotaknil, bo šlo vse v franže. Ne? Photoshop undo. A veš, fuck, malo sem preveč odrezal, undo funkcija, malo sem preveč napisal, undo funkcija, malo imam, ne vem, problem z zbiranjem virov informacij, ok, si jih bom naklikal, jih bom najdel. In vse to v bistvu redefinira oziroma prehajamo v čistene nove okvire, kjer se tisti, ki niso obremenjeni, ne, z seksom v živalskem in kmetijskem svetu in nimajo tega backdropa, ki jim skozi pritiska v bistvu na te nove zadeve, lahko naredijo fulejnih novih zadev. A veš, se pravim, no, ne vem, govoreči mački, tako seriously, kva? A veš, in vidiš v bistvu, da po eni strani je še zmeri to zadovoljevanje nekih teh klasičnih potreb oziroma nekih osnovnih potreb, ampak po drugi strani je pa to zadovoljevanje toliko inovativno in toliko drugačno od vsega tistega, kar je bilo do zdaj, ne, da pa znotraj tega lahko še ful narediš oziroma je ful enega prostora za ustvarjanje. Pa ti v bistvu si toliko optimista, da pač bolj čakaš ljudi, ne? Ti čakaš, da bo folk, tako kot si na začetku. Ma jaz ne čakam, jaz delam, jaz
Ja, ne. Meni je fajn, če mi je nekaj fajn, pa če vidim, da znam to narediti, oziroma če vidim, da poznam ljudi, ki bi mi lahko pomagali, pri določenih zadevah bom to naredil. In potem smo spet pri uni klasični paradigmi čas denar oziroma pomankanje časa denarja, ampak ni čakati kogarkoli je bedarija. Zato, ker mislim, ker to je najlažji pa v bistvu najbolj glupo pa najtežje. Najboljše je Libije, ne? Najboljše je Libije, ne? Da je sam še 20. Ja, ampak to je Libija, to si rečeš, jutri pa res začnem hujšati. Ampak ne, čakati je res brez veze. Pač, če nekaj večkrat, ko ga boš polomil, večkrat boš znal nekaj narediti. In jaz sem bil mogoče včasih tudi, mogoče spet ena taka lepa Joška oziroma rit, ne? Da v bistvu je včasih prideš pol do tega spoznanja, ki si malo starejši, star sem koliko, 81-letnik, da prideš do tega spoznanja, veš, da dajmo kar narediti, pa videti, kaj se zgodi, pa pol ponoviti, pa ne ponoviti iste napake oziroma ne se zaleteti v isto drevo. Ne? In pol videti, kam gre, ker itak je, sej se nič ne ve, a veš, kaj pa bo jutri, kaj pa bo naslednji teden, kaj pa bo, a veš, je mislim, ne, pol vidiš, da je v bistvu res to, da dajmo delati, dajmo probavati zadeve, dajmo eksperimentirati. Mislim, najslabše, kar se lahko zgodi, je, da bomo umrli. To bomo pa itak. Če je kaj za zihar, je to za zihar. Ja. Zdaj pa greva še ta public service announcement narediti glede kukijev. Dejva. Oziroma piškotkov. Dejva. Pa greva res, ta najbolj osnovna verzijo. Povej, kva se dogaja, no? Približen. Ok, disclaimer pač, ja, tako kot si že rekel, jaz nimam nekega full znanja o tem, zato ker je to bolj pravniška zadeva, se mi zdi, ampak načeloma Evropska unija pač s 15.6. se mi zdi, bo začela pač regulirati to tehnologijo, ki se reče cookie oziroma piškotki. Cookie so neke datoteke, ki jih spletna mesta pošiljajo uporabnikom in v teh spletnih datotekah oziroma v teh datotekah je napisano, kam je uporabnik prišel, kaj je tam kliknil, kaj je tam, če gre za shop kupu, kdaj se je prijavil, kdaj se je odjavil in ono in tretje. To samo po sebi ni problematično, oziroma cookie so bili na začetku čisto tehnološko mišljeni na temu, da je spletno mesto poznalo uporabnika in da ti ni bilo treba vsakič štimati zica, ne, v avto, ki si prišel v nek avto, ampak da si pač prišel na neko spletno mesto, sajt je pobral cookie, ki ga je že prej serviral in je rekel, lej, ti si pa ta, tebi je všeč to pa to in je šla v bistvu zadeva v smeri optimizacije. Problem je bil, oziroma zadeva se je malo zaostrila, ko so pač oglaševalci začeli lepiti neko bolj kompleksno kodo v te cookije, ki so potem in delati bolj kompleksna spletna mesta, ki so potem uporabljali cookije od drugih sajtov. Se pravi, ti si prišel na sajt A, tam neki naredil, dobil cookie. Ti si prišel na sajt B in je potem sajt B prebral cookie od sajta A in si dobil na sajtu B spremenjeno vsebino na podlagi tega, kar si naredil na sajtu A. In to je bad. Ne, to je, ne vem, Ryanair, najbolj klasična fora je bila, 3-krat si šel gledati karto, vsakeč je bila višja cena in pol si zbrisal karto, zbrisal cookije in pol je bila spet nizka cena. Ne. So jih dubali, so mogli spremeniti in zdaj ne delajo tega več. Zdaj si AirPod, ne vem, ne moramo, radio. Ampak je v bistvu in Evropska unija je pač rekla, ok, oziroma Evropska komisija je rekla, ok, dajmo zdaj to probati nekako regulirati in je rekla, da morajo zdaj ljudje dati privolitev oziroma da morajo biti obveščeni o vseh teh tracking cookijih oziroma o teh third party cookijih, ki jih pač servirajo website oziroma web storitve. Načeloma s tem ni nič narobe, problem je pač s tehnologijo oziroma problem je v tem, ker se pač noben ni vprašal, how the fuck bomo to naredili oziroma how the fuck bo to funkcioniralo. In je pač problem v tem, zato ker je potem Evropska unija, različne članice imajo različen tip zakonodaje in si vsaka malo drugače razlaga to zadevo. Ne? Eni pravijo, ne vem, Britanija pravi, ok, mi imamo pač ta implied consent oziroma mi damo obvestilo na sajt in če folk vidi oziroma če je to obvestilo, ki je res očitno, če ga folk vidi in klika naprej, to pomeni, da se je strinjal s tem obvestilom. Pri nas je Musar Pirčeva oziroma ekipa okrog Musar Pirčeva rekla, ne, to ni cool, mi moramo dati, user mora dati eksplicitno dovoljenje, kar pomeni, da moraš imeti opt-in zadevo. Ne? Ta zadeva poteka tako, da boš ti prišel na sajt in boš tam odkljukal, kjer je cookije bi rad imel in kjer jih nočeš imeti, ne? Kar lahko v določenih primerih pripelje do komplikacij, zaradi tega, ker, ne vem, Google Analytics, tracking za oglase, uno in tretje, so te cookie res obširni oziroma jih je full in se zna zgoditi, da bo folk, ki mu bo pač sajt ponudil, ne vem, 10 cookijev oziroma ko bo mogel odobriti 10 cookijev,
je na eni strani to, da bo kliknil yes in da ga sploh ne bo zanimal, po drugi strani se pa zna zgoditi, da se bo pa folk uni paranoiki, da se bo pa folk ustrašil, kao, olej, fuck, kaj mi zdaj vse tle sledijo in o moj bog in jaz pa ne bom nič več uporabljal. Ne. In je to zdaj ena taka, zanima me, kaj se bo polet zgodilo. No, tudi zaradi tega, ker se mi zdi, da gre strani websajtov oziroma strani providerjev implementacija tega ful počas, oziroma da so imeli zdaj tako eno leto, ko so se sam grdo gledali in renčali drug na drugega in čakali, kdo bo zdaj prvi skočil v to čorbo, in me res ful zanima, kaj se bo zgodilo 15.6. oziroma tam juni-juli. Pa kakšen bo nadzor? Kakšen bo nadzor, pa tako, ampak pri nadzoru me ne skrbi zato, ker smo Slovenci in se bomo ful tožarali med sabo in bodo imeli tak ful dela. Bolj me zanima ta čist taka honest to God implementacija, oziroma kaj bodo ljudje naredili, ki bi bili načeloma radi compliance z vso zakonodajo, pa jih v bistvu sam zanima, kako pride do tega najbolj enostavno, oziroma kako to zadevo čim hitreje rešiti. Okay. No, zdaj gre pa še na tvojo strojno in programsko opremo. Dobar. Kaj pač uporabljaš, tako da komp pa kjer telefon pa... Komp pa telefon. Jaz sem ker si me vprašal, mislim, sem malo poslušal te tvoje prejšnje, pa si rekel eno vprašanje tam, kaj je najljubši gadget ali najljubši... Ja, zato te na koncu vprašaš. To me na koncu vprašaš, ok, ne vem. Tako, fan sem, to je zdaj ful taka bizarna, Toshiba laptopi. Meni so ful hudi. Včasih so bili ful hudi. Ne, zdaj so tudi ful hudi. A še zmeraj so ful hudi. Mislim, tako, zame osebno tako, jaz imam že 3 laptope, Laško je zakon, ali kaj že, 3 laptope sem zamenil, zmeri sem kupil Toshibo, ker vse fucking dela. Je grd ka svina, težek je ka svina, sej kakšna stvar, ne vem, disk mi je enkrat odletel, ampak lej, dela. In pač pol, ki ga ne rab, oziroma ki pač, ne vem, preraste, oziroma ki, ne vem, mu zmanjka rama, ga, ne vem, prodam, oziroma ga dam v dobrodelne namene in kupam novega in pač dela vse. V službi imam Maca, pa sem se navadil, ampak ne hodim v cerkev za Maca in mi je pač lej, fuck, mašina je. Učaj, pa te pa lažje, kaj pa browser, pa kva na Toshibi, pa kva na Macu? Browser imam, zato, ker delam včasih tudi kakšne stvari, ne vem, kakšne websajte, pa kaj tazga imam vse 3. Firefox, Chrome pa Safari. Ta prva stvar, ki jo naredim ponavadi je, oziroma ta Internet Explorer imam sam za kakšno javno upravo. Si sam za tizga malo še. Pa zdaj so tudi javno upravo toliko popedenali, da ko sem imel svojo firmo, pa te davke, pa to je kar delali na Firefoxu. Ja, če Firefox dejansko šmerglejo, to sem tudi že jaz podaj. Tako da to, mislim, imam sam tam za go away, ta prva stvar, bloatware. Ampak načeloma imam spet čisto od tega, kaj eni znajo, pa kaj eni ne. Recimo, ne vem, WordPress se mi zdi, da se ful lepše obnaša v Firefoxu, oziroma da ima uno funkcijo, se bodo zdaj vsi zavili z očmi, ki klikneš pa lahko z drag and drop resizeš sliko. To dela samo v Firefoxu, v Chromu ne, in pač imam blok na Firefoxu, vse ostalo je pa le sam, da dela. Kjer pa kao telefon? Telefon imam pa, sem pa tudi tako, zdaj imam iPhone-a, ki sem si ga kupil takrat pred enim letom zaradi službe. Prej sem imel HTC Desire, ki sem ga pol zamenil zato, ker je nehal delati, ne zato, ker bi bil slab. Kaj, Desire je bil dober, sam rama je imel premalo. Ampak vse je delal. Prej sem bil, pred HTC-jem sem bil na Nokii, pa sem imel E71, pa prej sem imel pa kaj že, se ne vem. Ne, če si imel 71, to je vrhunec Nokia. Se mi tudi zdi, Pa začel sem pa na Terminatorju, na 3310. Tisti je bil pa, padel. Če si zihar ga imaš še kje, veš mu predal. Ja, se glih gruntama sem ga dal, eni mami ali ne vem komu, ali ga pa mam nekje, ampak tista zadeva je bila res indestructible. Mislim, padla mi je z biciklom, ko sem šel dol po Golovcu, ne vem, 40 na uro mi je odletela, se je razletela na točno 3 kose, ker so bili 3 kosi, ploščica, zadnji pa baterija, sem se stavil, prežgal je delal. V vodo mi je padel, sem ga doma s fenov, pa v riž sem ga dal. In je super delali. Kaj pa tele tablice? Doma imamo tako, Baja je Android fan, jaz sem zdaj na iOS-u, ampak spet to zaradi službe, da imamo pač vse device pokrite, tako da zdaj čakam na iPad 5.
ki bo prišel ven. Drugač ima pa Baja, ima pa Nexusa 10. Wow, ok. To pa še meni je vsaka čas, te poslušujemo. Mogli smo ga sicer je tako ta ful dobra ekonomija, oziroma tako, kako priješ do tega, rečeš frendu, živijo Matej, ki je v Avstriji, da ti ga naroči iz Nemčije in njega pa tako, ampak to. Okay. Yes. Ampak Nexus 10 je smooth, to majka slišiš. Ok, pa dej na iPhone-u, pa pusti dej službene, ker to vem, da moraš jih ampak une epe, ki jih dejansko uporabljaš na telefonu. Ki jih dejansko uporabljaš? To lahko zdaj. Komod. Ne bo nič piskal. Veš, kjer app mi je tako, pa ne bom delal za Talking Friends reklame. Ok, tle imamo, ne vem, veš, kjer app je full hud. Wunderlist. The best mi je zaradi tega, ker smo se losali v gospodinstvu v teh pisanju liskov in klicanju v trgovino, kjer je vložke in to in je to the best, ki ima vsak Wunderlist in sync pred serverja in to full dela. Čakaj, v tem sektorju ne vem, Evernote je full fine, za kaj poštrcka tisto za te besedila pa za to koordinacijo. Pol je fine, Flickr mi je the best. Zato, ker enkrat sem rekel, da moram tako malo posinkati oziroma poenotiti, kam vse dajem te fotke. Ker nekaj imam na Flickru, ampak na Flickru sem jih imel večinoma s fotoaparatov. Pol imaš s tem telefonom, ko fotkaš, ko jih uploadaš, ne vem, na Twitter, je pol enkrat JFrog, enkrat je TweetPic, enkrat je neki. Sem rekel, fuck this shit, jaz bom imel zdaj vse slike na Flickru in jih bom s tem šibil na Twitter in Facebook in Tumblr in vse ostalo. Pol je Flipboard je the best, tako ful mi je fajn, zato ker sem pred kratkim to odkril, da v bistvu nisem bil nek težek fan teh RSS readerjev. Zato, ker mi je bil tako totalen mes, pa ful je bil treba skozi neki, ful si se mogel preveč ukvarjati s tem. Pa follow, pa unfollow, pa uno, pa tretje, pa gor, pa dol. Flipboard mi je pa fajn, zato, ker mi v bistvu oni furajo nek ta agenda setting, oziroma imam tam si pocahnam vse vere in pol tam, ko čakam na kakšen avtobus ali pa kaj tazga, štrckam po tej zadevi. Kaj smo za Twitter? Za Twitter imam Twitter. Noro. Zakva? Ne vem, me je to tako smešano, ampak zaradi kaj najslabši app za Twitter je Twitter app. Pa ne, pa itak. Jaz sem se zdaj tako navadil, zdaj imam spet eno obdobje, ko nobenega ne followam in gledam sam ta mentions in mi je full the best, ker mi full productivity se mi zviša, zato ker mi ne brni vse skozi in je fajn, zato ker sam replyam in ono in tretje. Ne vem, Reddit imam na telefonu, to je fajn za na WC. Shazam je fajn, čeprav si ga tako nikoli ne spomnim upaliti takrat, oziroma tako 500krat moram slišati komad, ok, fuck you, evo ti telefon, evo posluši, ali fuck, beden komad, ok, gremo del. Pol je, kaj še fajn, Sleep Time je fajn, vsake tok cajta od Azumija, to, ki ti dela analizo, kako spiš in uno in tretje in se pol spet zbajo, primerjava, kdo je koliko dobro spal in to. Pol imam kvaše, pa nič, v bistvu nimam tako, ful imam enih appov, ki so tako, ne vem, Dream Pixels so fajn, oziroma Dream of Pixels je fajn. Yes. Pa ok, vse te naše. Plants vs. Zombies na mobilu je the best. Res je the best. Odličen špil. Res je. Upam, da ga imajo. Jaz hodim še čez pač zgodbo, tako da imam še vseh teh. Ok, nič ne bom povedal. Ful je ta cliffhanger je na koncu. Nič ne bom povedal. It's a twist ending. Redo, nisem še na koncu. Ampak drugač pa tako... Ne, pa se to je čisto lepa bera. Recimo WordPress, to je ena zadeva, ki mi ni tako dobro ratala, kot sem mislil, da bo sem mislil, da bom več blogov z telefona. Idiot. Jaz tudi ne, pa ga imam. Tudi aparatus ga imam, pa sam kaj popravljam. Komentarje. Ne, jaz si te komentov nimam, ampak poslušalcem da vidim kakšno slovnično, pa lahko na telefonu. Drugač pa, veš, to je ta tehnologija, ki ti prodajo ta bullshit s tem, kaj se bo vse dal delati, pa kako so to vse računalniki. Jaz ne morem blogati na tem telefonu, jaz rabim pač laptop in moram štrskati pač po laptopu. Pa ne vem, kaj nam tle še, ne vem, Wine za joke, Povio, Tumblr, Audioboo, kaj pa še ne vem. To so že unije, to te že vidim, kako govoriš, so unije, ki so tam, pa se jih. Tako. Ni to uno, kar res. Ker ni tako. No. Pa še ena, ta je pa full the best in mi je full, ni mi žal, da sem dal koliko že 15 evrov za app, pa mislim, da 30 evrov za desktop verzijo, One Password.
Ja, ok, OnePassword. To je, otroci moji, če imate radi sebe in svoje starše, kupite jim, pa kupite si OnePassword, ker je the best. Sploh zame, ki imam tako gaziljen, biljen enih passwordov in je tako the best. No. Dejansko čas pa dobiš z OnePassword. Ne, res dejansko, res. Ure življenja. Če ne drugega, ker po mojem je tam, veš, password, ki sem ga največkrat resetiral, password za oddajo števca za plin. Ker ga tako rabiš enkrat na mesec in si ga nikoli ne zapomniš. In po mojem imajo tam prav v enem folderju v hejtu, ker sem skuril po mojem že full teh nekih generičnih passwordov, ker ga vsak mesec pozabim. Ker ga enkrat na mesec za 3 sekunde rabim ti sebi, da skopiram une cifre noter in bi si full želel, da bi bil mobile app. To bi bil en app, dajem idejo vsem tem startupom in to naredite app za oddajo plinovoda oziroma za oddajo tega stanja za plinovod, zato ker je te omarce oziroma te števci so ponavadi nekje v pritličju in nimaš nikoli nič zraven in God forbid, da bi se spomnil, da si ga lahko v telefonu note zapišeš, ne. To je full heca, veš, držiš kot telefon in gruntaš. Čakaj, en list hrabam za nekaj si zapisati, tako fail totalen. Ampak to bi bil en full dober app. No. IMDb je full luškan app za to, da vidim, kjer je bedne filme vrtijo po televiziji. Pa to, no. Pa te, no, od Outfit 7, vse in še več. Ja, tako moraš. Pa zadnje vprašanje, ne? Yes. En gadget. Oziroma neki fizičnega, ne? Ker ni da je gadget, ker je bilo zate narejen. Yes. Zdaj pa to tako naredila, da ti to sliko. Tako da ne res fotoaparat. Bom vzel mojega Nexusa, moj krasti Nexus, vse sam nekaj, da bo neki tazi. Aj kaj gor, aj kaj lepno. Otroci, gledajte sliko, pač videli boste, ampak to so edini, oziroma to je edin brand čevljev, ki ga imam že od takrat, ko sem si sam začel čevlje kupovati. Ker Bata brand, karkoli probam v tisti štacuni, mi je prav. Jaz imam ta zafuk, da imam, ne vem, eno nogo krajšo od druge, oziroma da moram imeti ta ortopedski vložek noter in je pol cela štala. Rekam s največjim platvom. Evo, the best. In je pol zmeri pizderija. Bata res, ko bi mi prišli domov zmert nogo in mi jo merijo tako vsak let, ker kadarkoli pridem kaj noter, je the best. In glik zadnjič sem bil, jaz ne maram tega shoppinga in imam take turške upade na shopping, da imamo zdaj kupiti za 4 leta naprej vse. In potem znesem domov in mi je vse prav in vse dela in je zakon. In bi mi res bi tako vse ostalo, raj iPhone zgubim, kada mi Bata neha čevlje delati. Ne res, ka pa se bom mogel z unimi nekimi groznimi čevlji, ki so grdi, ki so mehni, ki so razteglini. Bata je car. Okay. Najlepša hvala, to je bilo to. Hvala vam. Tako da zdaj ne govorim več ljudem, kjer so po vrsti. Prosim, ne vprašati, kjer si po vrsti. Ok, hvala, potrdil si. Hvala, ki si prišel in to je to. Krasno, lepo sem imel. Čau. Tole je bila 20. epizoda Aparatusa. Domna najdete na Twitterju pod @savicdomen, jaz sem na Twitterju @anzet. Sicer se da pa na podcast naročiti preko RSS Vera oziroma iTunesov in če boste to tam naredili, bo kakšnakoli ocena tam dobrodošla. Feedbacka sem pa itak vedno vesel, tako da če vam ste karkoli zapovedati, me lahko najdete na Twitterju oziroma na mailu anze@aparatus.si, 2 p-ja sta v imenu. Evo, to je do naslednje srede, to.